Francoskih poljubov ne bo manjkalo na največjem tradicionalnem enodnevnem štajerskem rok dogodku. Vsaj tako bi lahko poimenovali Piše se leto, ki se bo zgodilo ta petek. No, kaj prinaša v svoji 20. jubilejni izdaji s producentom Smiljanom Krežetom. Smiljan, dobro jutro. Dobro jutro. Če se vrnemo 20 let nazaj, na prvi Piše se leto, kakšno je bilo takrat njegovo poslanstvo, se je med tem močno spremenilo ali vendarle ostaja to, kar je bil na samem začetku? Ni bilo nič posebnega. Zaključek, ugotovili smo, da pač ob koncu šolskega leta ni nobenega organiziranega dogodka in nastalo je Piše se leto. Po 20 letih, ko človek tako gleda nazaj, se je s Piše se leto dogajalo marsikaj. V zadnjih letih se je preselil tudi v zaprte prostore. Namreč znano je bilo, da je običajno plakati, table za Piše se leto prinašajo dež. Ja, vrtičkari, to vedno znova ponavljam. 3 tedne prej, ko gremo mi s plakati, ven nehajo zalivati vrtove. Ni potrebno, ker absolutno dežuje. Te 3 tedne, kot vidite, ta zadnja 2 tedna sta dokaz. Je pa res, da v petek bo pa lepo vreme. In ni ta event toliko zaprt, kot pravijo. Ne? Mi smo preselili dejansko samo oder in koncert, bom rekel, v eno varno zavetje. Dogajanje pa se pravi pred dvorano, šanki in druženje in vse ostale zadeve. Imamo tudi skrin zunaj in tak dalje. Pol je, ne, bom rekel tak. Pol zunaj, pol notri, ampak ne, v primeru, da pa pride do česa, smo pa varni. Vaše gledalke in gledalci lahko vidijo tudi Siddharto, ena izmed letošnjih nastopajočih na Piše se leto. V ledni dvorani bo, kot rečeno, tudi letos potekal sam koncert. Je kaj pritožb, kljub temu, da, kot si omenil, poteka koncert v dvorani, marsikaj se dogaja pred samo dvorano, se kdo pritožuje na tem, da pa je mogoče Piše se leto zgubilo čar, ker ni več na odprtem? Ne. Piše se leto, ko vsa ta leta dobilo, pač en fenomen se je zgodil, ljudje prihajajo na koncert zaradi bendov. Najprej je to bilo druženje, potem je Radio City prevzel primat tega druženja, koncert Radio City in potem je zdaj to postal, bom rekel, en koncert, ker dejansko, ko igra bend, vsi pred odrom je, in jih ne zanima, zdaj je v bistvu to toliko, ali je to notri, ali je zunaj. Mi poskušamo dati poudarek na koncert, na bende, zato tudi bendi ne igrajo recimo tako po Sloveniji na določenih eventih pa 15, 20, 30 minut. Gre za skoraj cele koncerte teh bendov, se pravi, ne vem, Party Breakers si bo igrali 1 uro, Hladno pivo, 1:15, Siddharta, 1:30, Prljevo kazalište, 1:30. Tako da v bistvu imamo 4 koncerte v enem. Ne? Pa gre le za muziko. Ne? Največji tradicionalni rokerski dogodek v Mariboru. Kakšno je zanimanje še za rok v današnjem sodobnem Mariboru? Maribor je namreč nekdaj veljal za pravo rokersko mesto. Je še dan danes vedno tako? Sploh med mladimi, ne, katerim bi naj bil ob zaključku šolskega leta namenjen en takšen dogodek. Veš kaj, se igra mnogo. Med ob sobota že več kot 30 let s to generacijo. Se pravi, ti fanti, eni so starejši od mene. Tudi po skoraj 20 let in vem marsikaj o teh dogajanjih včasih. Včasih ni bilo nič drugega. Danes je ogromno enih eventov. Kljub krizi ugotavljamo, da je vedno več eventov, vedno več ljudi vidi priložnost v temo, potem enkrat probajo in odnehajo, recimo. Ne? Maribor je rokersko mesto. Maribor to dokazuje s pekarno, s štukom, s sečmotom. Vseeno, mogoče na nekih manjših prostorih, ampak je rokersko mesto, koliko je pa zdaj to primerljivo z tistimi časi, ne, bi pa težko rekel, ker ne bom ponavljal sogovornikov z odmevov, ampak časi so res težki, ne, in mi organizatori to tudi zelo čutimo na svoji koži, zato smo dali tudi ceno vstopnice, letos ob 20. obletnici kot neko darilo vsem tistim zvestim obiskovalcem, ker sigurno je bo nekaj takih, ki so bili vseh 20 let tukaj s pomočjo Evropske prestolnice kulture in sponzorja pač smo prišli do vstopnice 9 evrov za dijake in študente in 12 evrov za ostale, kar mislim,
da ne dosega niti cene posameznega nastopa katerega koli od teh. Kaj še da vse skupaj. Ja. Takole Smiljan, opiše se leto, bo rekla kakšno še nadaljevanje, zaenkrat pa tudi čas, da potrkamo na okno našemu profesorju abecedniku, znova ima za nas ne preveč težko nalogo. Vzglavnik podjetja Domus iz Ljubljane čaka na vas v tem trenutku, hkrati pa tudi dve vstopnici za koncert Piše se leto, ki bo kot rečeno potekalo ta petek 15. junija ob 19. v ledni dvorani Tabor. Ampak kar potrkajmo na okno profesorja abecedniku in preverimo, kaj nam je tokrat zadal za nalogo. Morda tako v pomoč iščemo besedo. V nagradni igri, ki močno spominja na vislice, besedo, močno povezano tudi po svoje z rokom, morda nam bo kaj več izdal tudi v svojih navodilih profesor abecednik. Niž 90, 93, 60, 32 in lepo zdrav komu. Dobar dan, Milka iz Cerkna. Milka, izvolite kar ščrko na plano. E kot Evropa. Jo. Poglejmo, kaj pravi profesor abecednik. Pravi, da je pravilna črka še kakšno črko, da poskušamo ugotoviti, katera je beseda, po kateri nas sprašuje profesor abecednik. Malo pomoči. Ustrelite črko, pa bomo videli. B. B. Kaj pravi profesor abecednik na črko B? Pravi, da... ima idejo, da ni pravilna. Žal, Milka, no, več sreče prihodnič, niž 90, 93, 60, 32 je naša telefonska številka. Kot rečeno, poiščemo besedo, ki je povezana tudi z rokom. Lahko tudi izdam, da profesor abecednik ima v mislih en material, ki ga povezujemo z rokerji. Material predvsem mišljen za tkani, za oblačila rokerjev. Kaj je torej tisto, kar profesor abecednik sprašuje, niž 90, 93, 60, 32 in lepo zdrav, kdo je z nami? Halo, halo. Ja, dobar dan. Dobar dan, izvolite, kar s črko na plano. Je, mogoče črka O. O kot Ormož. Sonce. Ali pa sonce se začne s. O ni pravilna. Žal, več sreče prihodnič in Hvala tudi vam. Sonce ni pravilna. Kot rečeno, je material, iz katerega so izdelana oblačila rokerjev, tako stereotipno, če čisto natančno rečemo, niž 90, 93, 60, 32 in samo še dobrih 50 sekund je časa, da odkrijemo, kaj je za ena beseda, po kateri nas profesor abecednik sprašuje po njej. Lepo zdrav, kdo je z nami? Dobar dan, Nataša. Nataša, pozdravljeni. Črka. A. Poglejmo, kaj pravi profesor abecednik na črko A. Tudi ta žal ni pravilna. Nič 90, 93, 60, 32. In kot rečeno, iščemo material, ki ga povezujemo s oblačili rokerjev. Kaj bi lahko za en material to bil? Nič 90, 93, 60, 32. Naša telefonska številka. Lepo zdrav, kdo je z nami? Dobro jutro, Liljana, z vami tu. Liljana, izvolite. Usnje. Usnje. In ja. Vse te črke sodijo na svoje mesto in odgovore tudi pravilne čestitke. Vstopnice zapiše se leto sta vaši, prav tako tudi vzglavnik podjetja Domus iz Ljubljane. Naj vam vse skupaj dobro služi in uživajte. Hvala. Nasvidenje. Nasvidenje. Še enkrat torej povabiva ta petek 16. 15. pravzaprav junija v ledni dvorani. Ob 19. se vse skupaj začne druženje obilica rock glasbe. Dokdaj potem traje, naprimer, en tak povprečen Piše se leto? Ponovadi je do enih, letos do dveh. Neuradno pa še mogoče... Ne, zelo natančno, nam je policija povedala, zelo natančno do dveh. Se pravi, sedem ur rock and rolla, 9 evrov je pa dosti manj, kot stane recimo za ta čas parkirnina v mesto Mariboru. Pa je možno potem v dveh najti v Mariboru še kakšen lokal, da lahko človek še enega spije za napot?
Pa jaz mislim, da tisti, ki bo šli, spiše se leto ob dveh neba, imeli neke prave energije za to. Dobro, hvala lepa, Smiljan, kot rečeno, ta petek od 19. dalje v ledni dvorani piše se leto, ne smete zamuditi. Hvala lepa in uspešno.